bolezen in energija. Bolezen ter vlaganje energije. Ko dlje časa počnemo stvari, ki nas ne radostijo, ter si delamo po nepotrebne skrbi, takrat trošimo svojo energijo, ter si tako znižujemo vibracijo in posledično zbolimo. Zavedati se moramo, da bolezen ne more obstajati v telesu z visoko vibracijo. Z vidika zavestnega ustvarjalca je naše zdravje odvisno od tega, v kaj vlagamo svojo energijo. Če je to nekaj, kar nas veseli in radosti, je to odlično. Kolikor pa je to nekaj, kar nas ne veseli, kar nas skrbi ter ne radosti, to preprosto ni zdravo. Ko se ne počutimo dobro, tega ne zanikajmo, le sprejmimo to. Ne pozabimo, da nas naše notranje vodstvo, naš najvišji del nas samih, vodi iz trenutka v trenutek. Zato lahko preprosto le sami sebe vprašamo, kaj bi bilo v tem trenutku najboljše za mene. Kaj bi bilo najprimerneje? Kaj je tisto pravo? Bodimo iskreni do sebe ter si prisluhnimo. Vedno sledimo svoji najvišji radosti v nas samih. Obstajajo tudi znanstveni dokazi, da ko v življenju počnemo določene stvari z namenom, ter počnemo različne stvari, ki nas radostijo in navdušujejo, vse to znižuje stres ter krepi naš imunski sistem. Vse naše prijetne misli v naših možganih sprožajo hormone sreče ter blagodejno vplivajo na naše počutje in tako krepijo naše zdravje. Zato je še toliko bolj pomembno, da vsak trenutek kontroliramo svoje misli, ter jih takoj, ko nam niso všeč, zamenjamo ali zavržemo. Mogoče vedno ne bo to preprosto storiti, saj so v nas še vedno močno zakoreninjeni vzorci, ter se v svojih odnosih vse preveč prilagajamo. Vse preveč želimo ustreči tujim merilom in tako težko sledimo svoji najvišji radosti v sebi. Pa je res to potrebno?
ozavestimo to ter sledimo svoji najvišji radosti. Svojo energijo usmerjajmo v stvari, ki nas radostijo ter veselijo. Krepimo svojo naravno veselje, želimo srečo, ustvarjamo take življenjske energije, ki obnavljajo naše celice, ki krepijo telo ter izpolnjujejo naše srce. Pustimo, da dobra življenjska energija teče skozi nas ter nas nenehno zdravi.